spoštovane vztrajnice in vztrajniki, skupaj ponosno zapojemo slovensko in evropsko himno. Komu najprej veselo zdravico, bratje, čmo zapet, Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov slovenče matere. Brate vse, kar nas je, sinov slovenče matere. Slovenče matere, živi naj vsi narodi, ki hrepeni dočaka dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan, da rojak prozbo vsak, ne vrag le sosed bo mejak, da rojak prozbo vsak, ne vrag le sosed bo, ne vrag le sosed bo. Svoboda Janezu Janši. Svoboda! Svoboda Tonetu Krkoviću. Svoboda! Svoboda Sloveniji. Svoboda! O, bratje, nikar teh zvokov, temveč vse bolj milo pesmico zapojmo in vse bolj radostno. Radost! Radost od Boga nam dana, žirka ti deli ziskat. Tempel, kjer si nam prižgana, stopamo božanstvena. Združil čar nam tvoj bogat je, kar razkril je kruti čas. Si ljudje, ljudem so bratje, če jim ti zvedri obraz. Komor je na ključe dalo, da ima prijatelja. Kdor dobil je ženko zalo, najveselju duška da. Srečen, kdor ima na zemlji eno samo dušico, kdor pa sam trpiš na jemlji, naše sreče nam za zlo. Svoboda Evropi! Svoboda! Svoboda Sloveniji! Svoboda! Svoboda Sloveniji! Svoboda! Svoboda Sloveniji! Svoboda! Lepo pozdravljeni vsi skupaj še enkrat. V bistvu ni več dan, ampak že kar večer. Tako da, sicer zebe nas, mislim, da ne. Dežuje na srečo tudi še ne. Tako da, nam je nekoliko lažje, ampak vemo, zakaj smo tu, tako kot vedno, za svobodo in pravico. In če smo tukaj za svobodo in pravico, potem ni težko, tudi če dežuje, tudi če je mraz in tudi če je tema. Je tako? Tako je, za svobodo in pravico se je vredno žrtvovati, se je vredno boriti in zato smo že 152 dni tukaj. Tako si zaploskamo, tako je, mislim, da si zaslužimo. Današnje sporočilo za javnost odbora 2014 z naslovom Aroganca pravosodnega vrha. Danes mineva že 152. dan, odkar je predsednik največje opozicijske stranke Janez Janša po krivici zaprt in s čimer so njemu in njegovi družini sistematično kršene človekove pravice in temeljne svoboščine. Slovensko pravosodje je padlo na izpitu iz
spoštovanja omenjenih pravic in svoboščin. Cehovska solidarnost sodnikov in sodnic ne pozna meja in postaja rak rana sistema, v katerem bi morali biti vsi pred zakonom enaki. Tako je! Priča smo o samopašnosti in nekritičnosti, ki jo najbolj pooseblja pa predsednik Vrhovnega sodišča Republike Slovenije, Branko Masleša. Dneva slovenskega pravosodja, ki ga je uvedel takratni minister dr. Lovro Šturm, spomin na prvo sodbo v slovenskem jeziku, maniri partijskega funkcionarja Rohnev, da natančno vedo, kam želijo priti in kako to storiti. Želijo restauracijo starega režima, režima, v katerem so služili in jim je vtisnjen njihovo bistvo. Želijo potrditev montiranih procesov in zavračajo kritiko, kot jo je zavračal partizanski sodnik skočevskega procesa dr. Teodor Tominšek. Ta dr. Teodor Tominšek je dejal takole. Pravnike bo verjetno motilo dejstvo, da naša, nobena naša sodba ne citira niti enega pravnega predpisa, na podlagi katerega je naše sodišče izreklo sodbo. Ugotovili smo, da taka formalno pravna utemeljitev ni potrebna. Gre namreč za tako zavržena in podla dejanja, za katera je jasno, da storilec zasluži najstrožjo kazen. Tako je! Tem je posebna veličina naše mnog ljudske restauracije ter kočevskega procesa. Njegovi rezultati niso pomembni le za naše osvobodilno gibanje, marveč za vso mednarodno javnost, za vso napredno človeštvo. Ja, to so besede nekega posameznika, videli, slišali smo katerega, ki je dejal, ki je to deloval in tudi udejanjal v prejšnjem režimu. Njegove besede izžarevajo vso komunistično aroganco, ki jo danes žal posebja prav aktualni predsednik Vrhovnega sodišča, nam dobro poznani, ampak ne v dobrem smislu, Branko Masleša. In podporniki dvora 2014 sporočamo, da ne bomo pristali na montirane procese v samostojni in neodvisni Sloveniji. Zahtevamo prekinitev kršenja človekovih pravic in temeljnih svoboščin za Janeza Janšo ter zahtevamo državo, v kateri bo vladala vladavina prava z namenom, da bomo čim prej živeli v sodobni evropski pravni in demokratični državi, katera vlada spoštovanje človekovih pravic in kjer imamo vsi državljani enake priložnosti za dostojno življenje. Tako je! Zato se zauzemamo in še naprej se bomo, dokler ne bomo zmagali. Tako je! In malo se bo to zgodilo, verjemite. Bomo zmagali! Sedaj pa tukaj le med nas vabim, da se nam pridruži dr. Andrej Umek. Ja. Hvala lepa. Gospe in gospodje, skupaj smo prehodili več kot četrt stoletja dolgo pot prizadevanj za spoštovanje človekovih pravic, demokracijo in pravno državo enakost vseh državljanov pred zakonom. Te pravice so kršene dvema, s katerimi smo skupaj podali na to pot. Danes sta to Janez in Tone, jutri lahko kdo drug med nami. Tega ne bomo dopustili. Zato smo tukaj, da tega nikakor ne bomo dopustili. Indična sodba je za mene kot demokrata nesprejemljiva. Indična sodba je nezdružljiva z demokratično in pravno državo. In vendar sta bili Janez in Tone obsojena na osnovi indične sodbe. Da je sodba indična, ne trdim samo jaz, to trdijo tudi sodniki, ki so jo izrekli in kasneje potrdili. Indične sodbe so bile orožje za vzpostavljanje in ohranjanje totalitarnega komunističnega režima in sistema. Zato predstavljajo zločin, ki ga bi moralo vsako demokratično sodstvo, nacionalno ali evropsko, preganjati in najstrožje kaznovati.
komunistične indične sodbe lahko primerjamo samo s sodbami, ki so sledile tako imenovanim judovskim zakonom v nacističnem Tretjem rajhu. Gre za isto kategorijo dveh vrst sodnih procesov. Tega se moramo mi zavedati. Mi kot demokrati ne te, ne katerikoli druge indične sodbe ne bomo sprejeli in bomo proti njim protestirali tukaj in kjerkoli druge v Evropi. Časi, ko so generali in kralji izvajali državne udare, so že davno minili, saj v Evropi, celo v Latinski Ameriki morda. Zato so si pristaši totalitarizma in avtokratskih sistemov izmislili nov način osvajanja oblasti, pravosodni državni udar. In prav zato gre v primeru Janeza. To ne je le kolateralna škoda, da se bistvo celotne akcije zamaskira. Ampak pri Janezovi obsodbi gre nedvomno za pravosodni državni udar. Ne smemo in ne bomo dopustili, da pristaši totalitarnega komunizma preizkušajo novo obliko prevzemanja oblasti. Tukaj branimo in branili bomo slovensko demokracijo, predolgo smo čakali na njo. Od sodne oblasti, ki ščiti in varuje demokracijo in pravno državo, pa pričakujemo in zahtevamo, da iz svojih vrst izloči in najostreje kaznuje vse, verjamemo posameznike, ki so vsi in še vedno prizadevajo izvesti pravosodni državni udar. Bog živi našo nam deželo in vse vas, dragi zborovalci. Sedaj pa bo z nami nekaj besed delil naš spoštovani Tone Kuntar. Zvolite. Bravo, Tone! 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 Minuta za luč. Dragi vstrajniki, drage vstrajnice, dragi prijatelji, 13, 14 verzov je napisal pesnik z naslovom Pevcu. Namenjeno ni samo pevcu, ampak je namenjeno tudi vsem drugim občutljivim in kljubovalnim dušam, kakor ste vi, vstrajniki, in predvsem vsem trem prijateljem, ki trpijo krivico in nesvobodo na Dobu. Kdo zna noč temno razjasnit, ki tare duha? Kdo ve kragulja odgnati, ki kljuje srce od zore do mraka, od mraka do dne? Kdo uči izbrisat spomina nekdanje dni, brez zub prihodnjih odozec pred oči, praznoti ubežati, ki zdanje mori? Kako biti hočeš poet in ti pretežko je v prsih nosit ali pekel ali nebo. Stanu se svojega spomni, trpi brez miru. Svoboda Janezu. Svoboda. Svoboda Ivanu. Svoboda. Svoboda Tonetu. Svoboda. Svoboda Sloveniji. Svoboda. Bravo, bravo, bravo.
Tako, sedaj pa se nam bo pridružil gospod Sebastijan Pavčič. Izvolite. Kar dajmo en aplavz, tako ja. Bravo, mladi! Bravo, mladi! Spoštovane vztrajnice, spoštovani vztrajniki. Rodil sem se in odraščal na Obali. Zelo dobro se spomnim, kako je v času Jugoslavije vladala redukcija elektrike. Gorivo je moj oče točil na bone in sicer na parne oziroma ne parne dni. Zaradi hiperinflacije zjutraj kupi kruh za 50 milijonov, ki je popoldan stal že 110 milijonov dinarjev. Ko so šači z mejo, se spominjam, da je oblekel več jaken ali več parov hlač. So se nam cariniki ucarinili vse, kar so lahko. Od gotovine do osebnih predmetov. Leta 91 me je kot 15 let starega mulca oborožen vodil po ulicah na obhodu našega mesta. Takrat svojim vrstnikom nisem smel razlagati, da imamo doma božično drevesce in jasli. Spomnim se tudi, da v šoli nisem smel povedati, da je oče glasoval za Demos. Danes živim v svobodni Sloveniji. Moj oče je žal pokojen že 10 let. Vendar tako kot je živ spomin nanj, tako živ je tudi spomin na tedanje čase. Nihče, ampak res nihče, mi ne bo prepričal, da so bili tedaj boljši časi. V sosednji državi potujem brez carinske kontrole, le z osebno izkaznico. Na trgovskih policah je ponudba enaka tako v Sloveniji kot v Italiji ali Španiji. Plačujem v evrih. In vendar, nisem svoboden. Zato vas, spoštovani vztrajniki, sprašujem, koliko časa nam bodo še vladali jugokomunistični ostanki te mrvice zločinskega režima. Ti, ki malikujejo množične morilce, osamosvojitelje pa pošiljajo v zapor. Zaslužen za našo samostojno domovino. Je to Mario Roman Jakič, ki je skupaj z Milanom Aksentijevićem nasprotoval temeljem osamosvojitve. Je to mogoče Jožef Školč in celotni tedajni vrh LDS-a, ki je še 25. junija 91. skušal preprečiti osamosvojitveno slovesnost. Ali je to morda šef fudbalmafije Maljer Deči Škratek Milan Kučan? Ki še danes uničuje našo domovino. Ne, spoštovani državljani, obrambni minister ob osamosvajanju ni bil nihče drug kot Janez Janša, ki se skupaj s pogumnimi in zavednimi somišljeniki boril in izboril samostojno Slovenijo. Janša! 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 V tej isti državi so ga jugokomunistični ostanki po krivici zaprli. Njihov strah je prevelik, da bi tako velikega demokrata pustili na svobodi. Njihova duša je majhna. Mi nimamo strahu. Naša duša je velika in premore več moči, kot nam oni lahko zadajo bolečin. Dokler ne bomo svobodni, ne bomo odnehali. Dokler ne bomo osvobojeni, bomo ustrajali. Dan za dnem, noč za nočjo. Za Janeza Janšo, za edinega političnega zapornika v osrčju Evrope, za vsako krivico v sodnih postopkih ter za pravico in resnico. Nič nam ne morejo te mrvice komunističnega režima, kot so Masleša, Fišer, Klemenčič, Ribičič in pa drugi. Nekega dne bom svoboden. Nekega dne bomo svobodni in osvobojeni. Oni pa bodo večno zasluženi v svoji majhnosti
in svojim odlikovanjem komunističnim veljakom. Ali kot piše Janez Janša v knjigi Kultura življenja. Tisti, ki so hoteli z aretacijami in represijo ustaviti slovensko pomlad, ustrajajo. A ustrajamo tudi mi. Svojo izkušnjo smo zelo drago plačali. Tokrat bo, če bodo spet posegli po podobnih represivnih sredstvih, prišla prava pomladanska nevihta. Roška ni umrla. Svoboda Janezu Janši. Svoboda Tonetu Krkoviču. Svoboda Sloveniji. Danes sicer z nami gospoda Frenka ni, ampak vseeno mislim, da lahko naredimo že zdaj znamenite vzklike. Kaj pravite? Ste za? Dobro, pa kar pejmo. Za pravico! Za pravico! Za pravico! Za pravico! Za resnico! Za resnico! Za resnico! Za resnico! Tako je, jasno in glasno, zakaj smo danes tukaj in zakaj se zauzimamo. Tako je. Tako je, veliko nas je domoljubov in Slovenija bo na koncu svobodna in samostojna še naprej, oziroma v pravem pomenu besede. Tako je. Sedaj pa vabim še zadnjega današnjega govorca, gospoda Janeza Turinka, izvolite. Dobar večer. Dragi moji rojaki in rojakinje, najprej sem srečen in vesel, ker se spominjam 4. novembra. Smel sem biti z mnogimi vami na svobodi, pisano z veliko. Peljali smo se namreč daleč v Ženevo, da smo tam zadihali svobodo. Zadihali smo svobodo pred palačo Združenih narodov. Za pravico, za resnico, za svobodno Slovenijo. Danes pa želim opogumiti vas vse vztrajnike tukaj, pred to septično jamo, iz katere letijo smrdljivi iztrebki, ki se jim v naši pravni latovščini strokovno reče sodbe v imenu ljudstva. Sprašujem se ves čas, katerega ljudstva vendar. Govorim o greznici za našim hrbtom, ki je polna in zamašena, ki že 70 let ni bila izpraznjena. Govorim o pokvarjenem in skorumpiranem pravosodju, ki je letos Janezu Janši, Tonetu Krkoviču in Ivanu Črnkoviču vzelo prostost na enaki podlagi, kot leta 1988 četverici v svinčenih 60-ih letih Jožetu Pučniku po krivici obsojenim na povojnih dahovskih procesih in še na tisoče drugim političnim obsojencem. Lustracija! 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 Lustracija. Tako kot je konec 80-ih let tožilec srbske narodnosti Živko Mazić, tako danes bosanski Srb Branko Masveša sodi največjemu sinu slovenskega naroda Janezu Janši. Bila obakrat izrečena v imenu ljudstva. Še enkrat se sprašujem, katerega ljudstva torej. Bo mogoče sodnik Aleksej Cvetko dobil od Vrhovnega sodišča medaljo za hrabrost, ker je vendar on zadnji dokazal, da je laž nesmrtna duša komunizma. Vrhovnemu sodniku Branku Masleši danes v njegovem materinem jeziku sporočam. Doče cica na kolica.
Kar bi se v slovenščini reklo, vsaka rit pride enkrat na svoj sekret. Ta naša greznica nujno potrebuje očiščenje. Potrebno jo je pošteno razkužiti. Razkožilo se imenuje lustracija. Lustracija, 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 lustracija. Ko ne bomo več stali samo tukaj zunaj, ko se bomo lotili akcije Očistimo Slovenijo, bomo vstopili v to našo pravosodno septično jamo. In ko bomo odprli pokrov, žal ne bo dišalo. Zasmrdelo bo. In takrat se bo zgodilo. Najprej bodo rdeče podgane pobegnile na jug in na vzhod, odkoder so tudi prišle. Rdeča kuga, ki zastruplja naš slovenski narod, bo s podganami vred pobegnila. Na to se bodo ven v rojih usule muhe, kot ena izmed egiptovskih nadlog. Dokler je pokrov nad to pravosodno greznico, tega niti ne opazimo. Ko pa se bo pokrov enkrat odprl, bo nebo nad Ljubljano od muh potepnelo in bo bolj temno podnevi kot sedaj. Takrat boste morali imeti v rokah vsi pips, ki ga imam jaz danes zraven. Rečemo mu žegnana voda. S tem pipcom bomo popipsali naše egiptovske nadloge in ta blagoslovljena voda nam bo pomagala priti v deželo, kjer se bosta cedila mleko in med in ne med in kri. Vsi se verjetno čudite, da je murgelski palček smuk tako prebrisan. Že slabe pol leta ugotavljate, da je on v bistvu vrhovni poveljnik pravosodja, vojske, policije in medijev. Njegovo omrežje obvladuje banke, omrežje se je in se še danes imenuje Udba. Velikemu murgelskemu inkvizitorju je jermen padel dol od drugi Janševi vladi. Takrat se je očitno zatreslo bistvo problema naše mlade države. Zatresel se je naš berlinski zid, v katerega še danes le nemo gledamo, namesto da bi ga že pred 25 leti podrli, kot so to Nemci storili in se danes lahko s tem pred vsem svetom pohvalim. Ampak ta sramota bo tudi pri nas padla. Namesto Titove Biblije bodo otroci v slovenskih šolah spet lahko slišali za Dalmatinovo svetopismo. Naša Tina Maze je naš berlinski zid že zdavnaj preplezala. Njej in vsem podobnim iskreno čestitam za ta pogum. Bog blagoslovi Slovenijo. Preden pa isto zaključimo ta današnji shod oziroma obrnemo hrbet in zapojemo domovini, pa še dva oziroma tri obvestila. Prvo obvestilo, kot je običajno, enkrat na teden gremo pred RTV Slovenija. Tudi jutri bomo šli, tako da seveda ob znanem kraju, ob znanem času se najprej dobimo tukaj pred vrhovnim sodiščem, potem pa gremo tudi pred RTV. Drugo obvestilo je, da vas vljudno vabim, oziroma vabimo, odbor 2014 vas vabi, za k molitvi za blagoslov Slovenije. In sicer, oziroma ne odbor, ampak smo dobili, no,
obvestilo, no, da poteka vsako sredo od 14.30 do 16.30 ure v Marijini kapeli v cerkvi svetega Jožefa v Ljubljani, ulica Janeza Pavla II. 13. Molitev za blagoslov Slovenijo oziroma za blagoslovljeno Slovenijo, tako da če imate čas, seveda vljudno vabljeni. Še tretje obvestilo, tukaj le gospa zbira podpise za peticijo, tako da če se kdo še želi podpisati oziroma se še ni, pa se ne more drugače, lahko potem po shodu, ko prižge svečko, seveda se še podpiše. Sedaj pa, kot je običajno, tudi stavbi tukaj za nami, obrnimo hrbat in ji pokažemo, kaj si mislimo o njenem odločanju. Svoboda Sloveniji! Svoboda! Tako, zdaj pa prosim Cirila, jaz se mi pridruži. Zapojmo domovini, zapojmo ji bravci, in srk slovenskih src naj pesem zazveni. Čas je za Slovenijo, domovino ljubljeno, pevce izpod Triglava, zapojmo domovini, zapojmo ji prav vsi, iz srk slovenskih src naj pesem zazveni. Tako, zdaj pa vabljeni še, da prižgete svečke, kdo jo ima, in se vidimo jutri. Srečno! Svoboda Sloveniji!